Zdravo, Tanja. Zdravo. Bova malo pogledala? Ja, daj malo. No, da vas vprašam, koliko je pa kaj od zadnjega servisa? Kje eno leto bo zdaj? Pa da vidimo. Vidim, da je že kar nekaj prevoženih. Aha. Tudi testnila bo treba menjati počasi. Okay. Kaj še auspuh pogledava? Ne, ni, res ni treba, tega okay. Ni treba. Ker je rahlo obrabljen. No. In ne. Črn. No, ne, mene bolj zanima, če bomo zavorno tekočino kaj dolila. Ker sicer nekaj je zdaj bilo govora, do zdaj je to krila zavarovalnica, zdaj bi pa najbolj samo plačniško. Ne, ni treba, ker vidim, da niste kaj dosti bremzali. Se ravno zato, ker nisem bremzala, bi to potrebovala, doktor Spoiler. Okej, okay. Imam takšno v kapsulah. 30 evrov je škatlica. 30 evrov? Kaj se vi hecate? Heco bi se, če bi rekel, da gresta dva akumulatorja po cesti, enega povozi avto, drug se pa je tak smejal, da se je spraznil.